Budite dobrodošli na našem 37. pjevsko-glazbenom večeru. Povabimo vas da skupaj z nami spremljate Janeza na njegovom putovanju po vesolju, kjer bo spoznal naše glazbene zvezde. Je bil še zelo majhen, ko je začel sanjati, da bo astronaut. Koma je spregovoril prve besede, je vsem povedal, da ko bo zrasel, potoval v vesolje. Njegova najljubša igrača je bila raketa. Z njo se je igral ves dan in v mislih potoval med zvezdami in planeti. Leta so minila in ko je Janez odraščal, se je zavedal, da se njegove sanje ne bodo nikoli uresničile. Toda neko noč, ko je bil Janez star 18 let, se je zgodilo nekaj posebnega. Bila je mirna pomladanska noč. Skozi odprto okno je Janez opazoval zvezde, ki so močno bleščale na nebu. Med zvezdami je zagledal tudi okroglo luno in spomnil se je na otroških sanj. Zaprl je oči in solze so mu tekle po licih. Ko jih je zopet odprl, ni mogel verjeti svojim očem. Kar je videl, je bilo nenavadno. Gledal je v krog, vse je bilo prašno in rumeno. Nikjer ni videl bleščeče lune, ki jo je prej opazoval. A zvezde so svetile močneje kot prej. Kje naj bi bil? Mogoče na drugem planetu? Ni vedel točno kje, ampak bil je daleč od doma, sredi brezkončnega vesolja. Njegove sanje so se končno uresničile. Ni vedel, kako je prišel do tam, a od veselje je začel skakati. Naenkrat zasliši mirno melodijo. Odkud je prihajala? Usedel se je in tiho poslušal. Za začetek poslušajmo tudi mi sledeče zvezde našega glasbenega neba. Tonija Podržaja, Saši Podržaj, Florencio Hrovat, Maki in Saša Žerbaran ter Simrio Žnider ob spremljavi na klavir. Thank you.
Thank you.
Siempre la bestia llena de la carne y la barriga.
Thank you.
Thank you.
vetra i è zablada la piscina. Jana si è duzelosa ciuna. Ozirao se je malo na okrog, da bi bolje spoznao kraj. Ko pa je zagledao velik krater, se je zavedao. Bio je na luni, ni mogao verjeti. Gledao je sam, gledao je tja. Tedaj se je iz daljave znova zaslišila neka glasba. Sredio sedaj skupine naših zvezdnikov. Najprej poslušajmo mešani pevski zbor San Fusto, Leila Tomic in Martin Sušnik, ter rekliški pevski zbor Milina. Veronika Malover in Marko Štrugel pa bosta zapela vsak svoj solo o spremljavi klavirja in za konec duet. I want to go to heaven.
Oh, my God.
Spet zahvaljujem Francitu Sansa da me posvodi u taj aparat. Thank you.
Oh.
Oh.
Glasba je zopet vdihnila. Janez je bil že zelo utrujen. Ulegel se je kar na tla, roke položil pod glavo, kot blazino in mirno zaspal. Medtem, ko on počiva, počivajmo še mi. Po odmoru pa nadaljujemo z našim večerom.
Janas je spal skoraj pol ure. Zbudili so ga neki zvoki, ki jih je slišal oddaleč. Rad bi vedel, odkot prihajajo. Skril se je in čakal, kdo se bo prikazal. Poslušajmo sedaj skupino Ibe, skupino Charlie Spi, za konec pa Ehue.
Thank you.
Добър вечер. Както уже многие вместе, сме скупина Чарлз Ти, Канки Глазбер, извира из Монте Америка, зато сме протестанти. Протестираме.
da je Jana zgubio. Gledao je okro, njegu večna druga planetu. Ležao je na zofi, ki je prejšnji večer zaspao. Spomnio se je vsega, kar se je dogodilo. Potoval je po vesolju. Poslušal je, kako so pele neke skupine. Gotovo so to bile glasbene zvezde vesolja. Ni vedel, če so bile samo sanje. Njemu se je zdelo vse tako resnično. Edino to je vedel. Ta večer bo zavedno ostal v njegovem spominu. Hvala tudi Tonetu Mizeritu za dekotiranja, povezave in za vso pomoč in nasvete, ki jih tudi nudi dan za dnem v naši organizaciji. Hvala vsem, ki ste na katerikoli način pomagali pri izvedbi tega večera. Mladi, ki ste delali pri pripravi scenografije, čiščenju prostorov, pri vstopi v dvorano ali za pultom. Se zelo lepo zahvaljujemo in želimo, da bi še naprej pridno sodelovali. Vsem pevcem, glasbenikom in pevkovodkinjem hvala za tako lep večer. Brez vas ne bi bilo pevsko glasbenega večera. Upamo, da se drugo leto zopet srečamo na tem odru. Nazadnje pa še vam, draga publika, da ste se približali in z nami uživali ta lepi večer. Hvala lepa in nasvidenje na naslednjem pevskem glasbenem večeru. Amen.